Občina želi na južni in jugozahodni strani naselja Prelesje ob regionalni cesti med Trebnjem in Mokronogom urediti novo poslovno cono. Za poslovno cono Prelesje je pripravljena projektna dokumentacija za pridobitev gradbenega dovoljenja, ravno tako proti koncu projektna dokumentacija za izvedbo. Z lastniki zemljišč pa nekako nismo našli tistega soglasja, kar se tiče višine odkupa teh zemljišč. Dejstvo je, da gre za komunalno neurejena zemljišča. Lastniki so nekako izrazili pričakovanje ob 30 evrov po kvadratnem metru, ker pa je za investitorje odločno preveč. Investitorji so ponudili 10 evrov po kvadratnem metru, tako da projekt trenutno stoji. To je nerealna zahteva ne le zaradi tega, ker so zemljišča komunalno neurejena, ampak tudi, ker so nekoliko bolj oddaljena od avtoceste. Kakšna je torej rešitev nastalega stanja? En izmed možnih korakov je, da pač zadeva stoji, dokler se ne pojavi nekdo, ki bo morda bil pripravljen toliko plačati. Drugi korak pa seveda je, da ponovno sedemo za mizo pa se poskušamo pogovarjati o realnih številkah in obnoviti, bom rekel, celotno zgodbo tudi z investitorji. Kljub temu, da je zanimanje za poslovno cono precejšnje, pa bi bila lahko visoka cena zemljišč za naložbenike previsoka, kar pomeni, da bodo poiskali kakšno drugo zanje ugodnejšo rešitev.